Draga zaročenca Matija in Eli, v imenu vsega zbranega občestva vaju prisrčno pozdravljam tukaj v naši cerkvi. Kakor je nekoč Bog z zavezo ljubezni in zvestobe prišel svojemu ljudstvu naproti, tako prihaja Kristus tudi vama naproti zakramentom svetega zakona. Zato bodita zmeraj priči Božje ljubezni v današnjem svetu. Naj bo to naše slovesno bogoslužje, znamenje našega veselja in vire v Božjo navzočnost. Draga Eli, najprej dobro jutro oziroma dober dan. Če povzamem najino pot do današnjega dne, 31.5.2025, sploh ne vem, kje naj začnem. Spomnim se najinih začetkov v tistih trtah, kjer sem spoznal punco, ki me je že s prvimi besedami in svojo lepoto popolnoma prevzela. Čeprav ti tega nisem nikoli priznal, tiste noči še vedno zelo dobro pomnim in od takrat se mi spremenilo pogled na marsikaj. Za najino novo poglavje si želim, da bi znala skupaj rešiti vsako stvar, ki nam pride na pot. Želim, da bi negovala najino ljubezen, si vzela čas za male trenutke, ki štejejo največ. Želim, da bi skupaj zgradila dom, kjer bo najina družina varna in srečna in da bi vsak trenutek, ki bi ga preživeli skupaj, bil neprecenljiv. Dragi Matija, čeprav me besede običajno spremljajo z lahkoto, jih danes izgovarjam s cmokom v grlu. Ne zato, ker ne bi vedela, kaj povedati, ampak zato, ker je v mojem srcu toliko čustev. Ko pomislim na vseh 9 let, ki sva jih prehodila skupaj. Spomnim se tistega prvega trenutka, ko si me nasmejal in z njim zbudil metuljčke, za katere sploh nisem vedela, da jih nosim v sebi. Že takrat sem čutila, da si nekaj posebnega in nisem se zmotila. Skupaj sva stkala zgodbo, polno smeha, norih idej, iskrenih pogovorov, skupnih znak in tukaj tudi nekaj tihih solz. A prav vsaka izkušnja naj jo je zbližala. Ob tebi sem rasla in ti ob meni. Ti si tisti, ki me pozna najgloblje, z vsemi mojimi napakami, dvomi in mislimi. In namesto, da bi jih obsojal, si jih sprejel in mi pokazal, kako jih objeti. Ko se svet zdi preglasen ali pretežek, si ti moje zatočišče. Ko posije sonce, si moj najljubši sopotnik pod njim. Zate nič ni preveč, ne trud, ne skrb, ne ljubezen. Vse daš in zato je največja sreča prav to, da lahko življenje ustvarjam s teboj. In danes ti ne dajem samo obljube, dajem ti svoje srce še enkrat in zavedno. Tvoja Eli. Matija in Eli, cerkev se veseli z vama in vaju skupaj starši, sorodniki in prijatelji velikodušno sprejema na dan, ko hočeta v pričo Boga našega Očeta ustanoviti skupnost za vse življenje. Blagoslovi Gospod ta prstana. Naj Matija in Eli, ki ju bosta nosila, ohranita med seboj popolno zvestobo, ostaneta v tvojem miru, spolnjujeta tvojo voljo in vedno živita v vzajemni ljubezni po Kristusu našem Gospodu. Amen. Ko nameravata skleniti sveto zakonsko zvezo, si podajta desnici in v pričo Boga in njegove cerkve izrazita svojo privolitev. Jaz, Matija, sprejmem tebe, Eli, za svojo ženo in obljubim, da ti bom ostal zvest v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Jaz, Eli, sprejmem tebe, Matija, za svojega moža in obljubim, da ti bom ostala zvesta v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubila in spoštovala vse dni svojega življenja.
Eli in Matija, res sem hvaležna, da vaju imam. Ne samo kot par, ki mu danes zaploskamo, ampak tudi kot prijatelja, ki jo imam ob sebi v vseh pogojih. Upam, da bo prihodnost prinesla še ogromno skupnih dogodivščin, da bomo skupaj rasli, se razvijali, morda postali malo bolj odrasli in da bomo čez leta gledali nazaj na ta dan in rekli, to je bil šele začetek. Radi vaju imamo, hvala, ker sta to, kar sta in ker lahko danes z vama praznujemo vajino ljubezen.